Ja, se pravim, zadovoljna sem z vožnjo, po dolgem premoru spet je prava tekma, tako da mogoče bilo tle tudi malo več nervoze, ki po navadi prisotne. Na treningih mi vse do zadnjega dneva ni prošlo, tako da ta tekma je dost boljš, ko na treningih šla, zato ker sem prvič tle, pa sem se še malo lovila, tako da sem zadovoljna, da sem se naprej vrstila. In ko mi čakam, da vidim finalno progo, mislim po finalno progo. Ja, itak se zato treniramo, ne. Ne vadiš se tistega konstantnega treninga, tekma je pa spet nek drug špila, ne. To je po eni strani dosti bolj zabavno, zato ker se gre pač le res na nož, pa preizkušaš svoje možnosti, lahko bolj na treningu.